Moj oče je bil ljubiteljski slikar in je rezal podokvirje iz lesenih letvic. Jaz sem mu jemala tiste kocke odžaganih letvic in sem zlagala to neke kaos skulpture skupaj. Takrat ni bilo nič, nobenih igrač, nič. Pravzaprav, kot študenti še mi nismo smeli razstavljati. Mi smo razstavljali šele po končani akademiji. Ja, jasno, to je moje življenje, to jaz gledam zelo, zelo resno in tudi te občutki so, rekel, to so neka nova odkritja, to je, ti ne čaka zdaj nekih, ne vem kakšnih pohval, mislim, to je neko preverjanje nečesa, ker se moraš ti sam sebe potrjevati in potem, da lahko spet nadaljuješ naprej. To je smisel razstav, ne. Nekje se, moraš zbrati korajžo, mislim, razstaviti dela ni enostavno. Ja, to je eno širše vprašanje. Težko, to je individualno, ne, vsak nekje doživlja po svoje. Vsekakor ni enostavno, tudi za gledalca, ne, da ob enostavni formi hloda nekako doživi, mislim, da vidi en smisel in doživi eno nadgradnjo tega. Vsekakor pa za kar koli je potrebno pač neko izobraževanje. Jaz mislim, da tukaj študenti, vsaj likovne pedagogike, imajo izostren občutek in da si znajo razlagati to skulpturo na več načinov kot običajen gledalec. Jaz imam malo mešane občutke zaenkrat, ne. Nekaj je za širšo množico, nekaj je za specialne področja, specialna področja. Tako jaz mislim, da bo vsak nekaj najdel za sebe, ampak ena skulptura, če stoji takole, kako je postavljena, jo ti mora srečevati, se ti na njo nekje podzavestno navežeš, se nekaj sprašuješ in to se pravi, da te postavlja v nek določen položaj in širi neko kulturo v tem smislu.